Manifestacija v sedmih korakih. Manifestacija je sprejemanje in dopuščanje, da se zaželena realnost realizira oziroma manifestira v našem življenju, da imamo tisto, kar si resnično želimo. Vsaka naša misel, vsaka naša izjava in vsako naše delo se odraža v temu, kaj mi manifestiramo v svojem življenju. Tisto, kar mislimo, tisto, kar govorimo, ali tisto, kar delamo, se odraža na to, ali nam bo naša misel ali dejanje služilo ali ne. Seveda so vse stvari, ki jih mislimo, vse stvari, ki jih govorimo in vse stvari, ki jih delamo, ne manifestirajo, ker nekatere niso najboljše za nas. Seveda prej dobimo opozorila, da jih lahko spremenimo. Če pa ta opozorila in sporočila spregledamo oziroma jih ignoriramo, tudi nezaželene stvari lahko manifestiramo. Mnoge manifestacije preprečujejo tudi naša prepričanja, naši omejajajoči programi, za druge pa je potreben čas, da se željeno realizira. Za stvari, ki jih želimo manifestirati v svojem življenju, se jim je potrebno odpreti, pogledati naša omejajajoča se prepričanja in naše programe, ki nas omejujejo. Ta omejajajoča prepričanja in programe je potrebno spremeniti, nato pa podati jasno namero, ki je obdana s čustvi, kot da željeno že imamo. Zavedati se moramo, da to ni tako preprosto, kajti naša podzavest je skoraj stokrat močnejša od naše zavesti, od našega zavestnega dela. Potrebna je vsakodnevna vaja, vendar vedimo, da je vse mogoče. Čisto vse. Pri sami manifestaciji je pomembno, da točno vemo, kaj si v resnici želimo v življenju, ker če ne vemo, kaj si želimo, do manifestacije ne pride. Potrebno je začeti pri majhnih stvarih, da se naš um navadi in sprejme tak način razmišljanja. Vsakodnevno si vzemimo čas zase, da čas in energija dela za nas, da smo mi tisti, ki živimo in vodimo svoje življenje v želeno realnost, in ne, da življenje vodi nas. Zavedajmo se, da smo mi ustvarjalci, da smo mi kreatorji svojega življenja in le od nas samih je odvisno, kako bomo živeli in kaj bomo manifestirali v svojem življenju. Mi sami smo odgovorni za čisto vse, kar se nam dogaja. Manifestacija v sedmih korakih. Prvi korak. Imejmo jasno vizijo, jasno željo, kaj si pravzaprav želimo, in v to željo moramo biti popolnoma sigurni, popolnoma prepričani. Vprašajmo se, kaj točno si želim?
kakšen je moj namen. Svojo željo jasno definiramo. Kako izgleda ta želja? Kakšne občutke nam daje? Kako izgleda ta naša želja, ko se že uresniči, ko se ustvari? Ne imejmo nobenih dvomov ali strahov. Vizija naj bo popolnoma jasna. Drugi korak. Kakšna je energija na to željo? Kakšne občutke, kakšna čustva zbudi ta želja v nas samih? Ta energija, ti občutki so zelo pomembni. Enostavno se vprašajmo, kako se počutimo, ko to željo že dobimo. Kako se počutimo, ko to željo že imamo? Vsem telesu občutimo te občutke. Začutimo to našo realizirano željo. Koliko pozitivne energije je v tej želji? Kako se tega veselimo? Kaj občutimo? Zavestno občutimo to energijo, ozavestimo jo. Predstavljamo si sebe, kakšni občutki nas prevevajo, ko se nam želje že manifestira. Občutimo to energijo v našem srcu in jo ozavestimo. Tretji korak je vera. Vprašajmo se, ali resnično verjamemo, verujemo v to, kar si želimo. Z vsem našim srcem moramo v to verjeti in močno zaupati v to. Če je prisoten vsaj najmanjši strah ali dvom, damo vedeti, da nismo sigurni v to, da ne verjamemo, da se nam bo želja manifestirala. Ko enkrat nekaj naročimo, ni nobene potrebe več, da kar naprej preverjamo in ponovno naročamo. Preprosto zaupajmo. Tudi v restavraciji ne preverjamo kar naprej našega naročila. Enostavno naročimo in zaupamo, da nam bo natakar prinesel to, kar smo naročili. Le spustimo našo željo in bo prišla. Verjemimo in zaupajmo in se bo uresničila. Četrti korak je sprejemanje. Sprejmimo to vero. Sprejmimo sami sebe s tem novim verovanjem. Verjemimo vse najboljše, da lahko to dobimo. Sprejmimo to, v kar verjamemo, v to, kar si želimo. Uskladimo se z našo namero. Vedimo, da je vse mogoče in da se nam ni potrebno za nič omejevati. Vedimo, da je vse, čisto vse mogoče. Vsi ti dvomi, vsi ti strahovi so le naša omejajoča se prepričanja, ki jih imamo v sebi že od rane mladosti. Pomembno je, da se rešimo vseh teh omejajočih se prepričanj, ki nam ne koristijo in nam ne služijo.
vedimo, da lahko manifestiramo čisto vse, kar si želimo. Vse, kar hočemo, lahko dobimo, le uskladimo se s tem in temu popolnoma zaupajmo. Odprimo se in sprejmimo vse dobro, ki prihaja k nam, kajti zaslužimo si to. Začnimo si govoriti drugačno zgodbo, zgodbo, ki nam koristi, takšno zgodbo, ki si jo želimo. Poiščimo dokaze, da nam je mogoče čisto vse. Prav nobenega smisla nima, da se omejujemo in verjamemo, da kaj ni mogoče. Vse je mogoče. Sprejmimo novo prepričanje. Sprejmimo novo vero. Sprejmimo, da je to popolnoma varno za nas. Peti korak. Naša namera. Naša namera je zelo pomembna. Prvi štirje koraki so bili. Prvi korak, da imamo jasno željo. V drugem koraku smo občutili energijo. Pri tretjem imamo vero v to. Pri četrtem to sprejmemo. Zdaj pa vse te štiri korake uskladimo v sebi. Vse te štiri korake ponotranjimo. Zdaj pa temu dodamo še namero. Dodamo namen. Svojemu umu zapovejmo, da bo tako, kot si želimo. Prašajmo se, kakšen je naš namen? Zakaj si to pravzaprav želimo? Kaj s tem pridobimo? Če imamo jasen namen, da nekaj naredimo, je to to in se nam bo uresničilo. Naš namen mora biti jasen. Imeti moramo jasen cilj in ta cilj vključimo v svojo željo. Namen želje pretvorimo v cilj, vso svojo pozornost, v svoj fokus usmerimo v jasno namero. Ta namera je kot naš cilj in ta namera je neke vrste naš kompas, da gremo jasno proti svojemu cilju. Temu zdaj dodajmo še energijo, vero in namen in vse, prav vse nam je mogoče. Vse naše želje se nam lahko uresničijo. Šesti korak je akcija. Brez tega koraka se nič ne zgodi. Pomembna je akcija. Za to željo je potrebno nekaj narediti, vendar ne to, da se za to borimo, da za to garamo, da se naprezamo, ne. Mnogokrat zadošča le to, da se uskladimo z našo željo, da se obnašamo tako, kot da se je naša želja že uresničila. Počutimo se tako, kot da je želja že manifestirana. Lahko vizualiziramo našo željo ali se ji posvetimo, si pripovedujemo novo zgodbo, spreminjamo naša omejajoča prepričanja, ki nam ne koristijo, si ponavljamo afirmacije, se osredotočamo na željeno oziroma fokusiramo, meditiramo, se izobražujemo,
in pri tem občutimo veliko hvaležnost. Vprašajmo se, kaj zdaj delamo, pa ni dobro, da delamo, da bi lahko dobili oziroma postali to, kar si želimo. Kaj lahko ta trenutek spremenimo v svojem življenju? Kaj je tisto, kar nam ne koristi? Kaj je tisto, kar počnemo zdaj in nas ne vodi k željenemu cilju? Vse to so naše akcije. In še zadnji, sedmi korak. Ta je mnogokrat najtežji in je zelo pomemben. Ko smo naredili že vseh šest korakov do sedaj, je pri tem zadnjem koraku pomembno, da pustimo svojo željo, da se uresniči, da željeno pride. Ne smemo se vezati zdaj na to našo željo in ne smemo biti odvisni od nje. Svoje smo naredili v vseh teh šestih korakih, zdaj našo željo le spustimo. Če se na nekaj vežemo in smo od tega odvisni, potem kmalu lahko začutimo strah, da se bo kaj nezaželenega zgodilo in to ni v redu. Namesto strahu občutimo hvaležnost in ljubezen. Prepustimo svojo željo Božje roke. Če se nam želja ne uresniči, vedimo, da ima stvarnik za nas pripravljeno nekaj, kar je še boljše za nas, vendar da zdaj tega še ne vemo. Mnogokrat smo omejeni v našem umu in ne vidimo celotne slike. Bog pa točno ve, kaj je za nas najboljše. Le zaupajmo in verjemimo, da je za nas vedno poskrbljeno. Popolnoma se prepustimo in zaupajmo in dano nam bo. Vse, prav vse se zgodi za naše največje dobro. Vedno in vselej. Vse je točno tako, kot mora biti. Zato le verujmo in zaupajmo. Za konec ponovimo vseh sedem korakov. Prvi korak je jasna želja, jasna vizija. Pri drugem koraku dodajmo veliko energije tej naši želji. Pri tretjem koraku usvojimo vero, zaupanje, da se bo željeno zgodilo. Pri četrtem koraku sprejmimo to vero. V petem koraku imejmo jasno namero. Pri šestem koraku pojdimo v akcijo za naš cilj, pojdimo proti naši nameri, proti našemu cilju. In pri sedmem, zadnjem koraku preprosto pustimo, da se zgodi. Ne vežemo se na to našo željo in ne smemo biti odvisni od nje. Vedimo, da je vse točno tako, kot mora biti. Vedno smo bili, vedno smo in vedno bomo ljubljeni. Za nas je vedno poskrbljeno.
ni potrebno, da dvomimo. Vedimo, da nam je mogoče čisto vse.